Spoštovane gledalke in gledalci, dober dan. Današnjo oddajo začenjamo s predstavitvijo učilnice v naravi, v Dolah pri Poljčanah. Gre za učni poligon za samooskrbo. Učilnica deluje v okviru Mednarodnega centra za ekoremediacijo Filozofske fakultete Univerze v Mariboru. Učni poligon za samooskrbo se nahaja na območju Dravinjskih goric. Reka Dravinja, ob kateri mejijo Haloze, Boč in Pohorje, je imela v preteklosti zelo pomembno vlogo. Dravinjske gorice so namreč nastale iz nasutega materiala, ki je kisel in nerodoviten. V neposrednji bližini Poljčan, zaselek Dole, kjer se sedaj nahajamo, je ta gričevnata pokrajina nudila v preteklosti ljudem dodatno možnost preživetja, to je z pridelavo sadja, vrtnin in pa pridelkov za rejo živali. Kako so se v preteklem stoletju na tem območju preživljali, se še zelo dobro spominja Tone Volk, ki je že kot mlad fant staršem pomagal obdelovati manjšo kmetijo, ob tem pa je dodatne vire zaslužka poiskal v bližnjem mestu. Tu, ko se zdaj nahajamo na tem območju, je bil v preteklosti sadovnjak, stari kmečki sadovnjak, sorta jabolk je bilo večina takši, kot že danes ni več, ki za najdeti. Ni bilo treba škropiti z obenimi kemikalami, tako kot se to danes dogaja. To je rodilo samo zraslo, kakšno je bilo, bile so pa večina lepa jabolka. Ne? In se je namizna jabolka in ti mož se stiskal z njih. Ker namizna jabolka so se prodala na zadruge, v krog so bile zadruge po teh naseljah. In smo, da so sadje obrodilo, smo jabolka obrali in pobrali pa zvozili tja. Ne? Ja. Zraven smo pa tu imeli njive, so se tu njive obrale, ki se predelovala koruza, tudi krompir, pa pšenica, pa erš, predvsem tudi erš se gojila. Tisto krat sjala, ko že danes vse skor pozabljena. Ne? Ko smo otroci malo dorasli, ko smo zapustili osnovno šolo, se je pač vsaki tisti krat iskal službe. Ni bilo, nismo šli, nekateri je šel tudi naprej se kaj učiti, kot kakaj vajenec, pa tudi kaj študirati. To večina smo pa ostali doma, pa se zapustili kot nekvalificirani delavci. Pa poleg staršom pomagali obdelovati kmetijo. Ja. In smo tudi pomagali davke plačevati, pa tako se dajatve so zmeraj bile, ne, velike. Glede na to, da danes ni priložnosti, da bi si lahko dodatni vir zaslužka pridobili v podjetjih, v industriji ali v kakšnih drugih zaposlitvenih centrih, vsaj tukaj na območju Dravinjskih goric ne, se je porodila ideja, da kmetijstvu dodamo dodano vrednost. In to je storitvene dejavnosti, ki izhajajo iz tradicionalnih praks, ki se navezujejo na ekološko pridelavo, na ohranjanje življenja v zemlji, ohranjanje biodiverzitete in da razvijemo prav na teh podlagah, ki so tudi opredeljene v evropskih dokumentih kot prednostne usmeritve razvoja Evrope do 2020, torej da na teh stvarih opredelimo nove razvojne možnosti podeželja. Tako smo pristopili k razvoju ekovasi, permakulture, ekoremediacij in te vsebine, ki so tudi že vpete v učne načrte bolonskih študijskih programov, ki so nastali tudi kot posledica zahteve po modernizaciji visokega šolstva, ponujamo tu. En bistven napredek, ki se je zgodil, je, da je ta učni poligon, učilnica v naravi, ki je namenjena predvsem samooskrbi, to je z metodami permakulturnega kmetovanja, z metodami ekoremediacij, to je čiščenja vode po naravni poti, da s tem, ko podpiramo samooskrbo, odpiramo nove priložnosti za zaposlitev, predvsem mladih, ki nimajo nobenih drugih možnosti, vsaj ne v kratkem času najti delovno mesto.
Na učnem poligonu za samooskrbo imamo več opredelitev, ki so nastale kot posledica naravnih razmer, in sicer najprej pri vstopu je vodnjak, kjer se črpa voda iz 6 metrov globine in je vodnjak namenjen predvsem za pripravo preparatov z koprivami, preslico in pa gabezom, ki so edina zaščitna sredstva rastlinam, ki tukaj rastejo. Potem je permakulturni vrt, ki je razdeljen na v naravi vidno na gomilaste grede in na visoke grede, ki uporabljajo sisteme permakulture, to je les, zadrževalna plast in pa rodovitna plast z zastirko. Zatem sledijo modeli, gre za 10 učnih tabel ležečega tipa z metodologijami raziskovanja vode, zemlje, vegetacije, ekosistemske raznovrstnosti in podobno. In potem sledi rastlinjak, ki pa je pretežno namenjen za pridelavo semen in pa za vzgojo rastlin, ki zahtevajo dodatno nego. Na naslednji strani je zemljanka. Zemljanka je objekt, ki je namenjen koriščenju energije zemlje. Na približno 50 kvadratnih metrih je komunikacijski prostor in tako imenovani podaljšan vrt, ki služi za shranjevanje živil. V zadnjem delu je ekstenzivni pristop lupinarjev, to so orehi, kostanji, lešniki. Ta drevesa so stara, tradicionalna slovenska in je cilj, da se to območje v prihodnosti tudi poraste. Tule je opazovalnica za živali, kajti izven poligona, še pod lastništvom tega poligona, je pa območje za divje živali, ker je gost, grmišče in pa razni sistemi za krmljenje živali in pa za uživanje, sedenje, študiranje v tem naravnem okolju. Veliko ureditev je na tej vzhodni strani in sicer najprej so terase. Tale hrib je tako imenovan jagodni hrib, kjer uspevajo terase prav zato, ker je obrnjena ekspozicija na zahod. Potem pa gre za en kup ekosistemskih ureditev od mlake, dom za pika polovnice, dom za metulje, potem dom za žuželke, rastoča greda, greda na ključ, greda z biomaso, dvignjena greda, špiralna greda, gozdni vrt in pa urbana permakultura ter zeliščna greda. Poleg teh sistemov gred je še pa bivanjski prostor, ki ga sestavljajo jurta, kuhinja, umivalnica in pa kompostni WC in pa manjša terasa. Celotni sistem je na peščenem filtru, to pomeni, da vsa odpadna voda, ki nastane, se čisti po naravnem čistilnem sistemu, toka skozi peščen filter, 2 metra globoko in 7 metrov daleč. Zgornji del poligona je namenjen ekoremediaciji. Vse te grede, ki so tukaj narisane, so namenjene prilagajanju, testiranju, raziskovanju zemljišč, in sicer kisloljubna, bazofilna, zemljišče z ogljem, zemljišče z kremenovim peskom, s ciljem, da raziščemo, na kateri, kakšni zemlji čim boljše uspevajo določene rastline. V zgornjem delu je pa vodni rezervoar in pa tudi bajer, ker pa potem teče voda po samem padcu do rastlinjaka, tako da na tem območju nismo priklopljeni na uradni vodni sistem, ampak imamo samo lastne vodne vire. Eden je ta, ker so spodaj podzemni izviri. Eden izvir je še pa tukaj, to je sončni kolektor, ki poganja potopno črpalko in potem potopna črpalka pošilja vodo v vodni rezervoar, odtod pa gre voda potem v jurto, torej v bivanski prostor, v kuhinjo, umivalnico. En del te vode pa pride tudi do WC-ja in do zemljanke, to je pitna voda, medtem ko pa vodo, ki jo imamo za oskrbo rastlin, pa je v vodnjaku in pa novi bajer, ki je tukaj nastal. Če zaključim, torej ta poligon za samooskrbo omogoča posamezniku, da lahko na malem območju, to je nekaj manj kot na hektar in pol, velikem območju vidi sisteme, ki se dajo ponoviti, ki ne zahtevajo velikega ekonomskega vložka in tudi tu se lahko nauči, kako se kaj naredi. Takole rečemo, jutri lahko postaneš samooskrben.
Zelo zanimiv je v naravni učilnici za obiskovalce, ki se ukvarjajo s kmetijsko pridelavo, tudi v pogled v plasti zemlje, ki nam nazorno pokaže, kaj se z njimi v naravi dogaja. Tukaj imamo vpogled v prsti, ki prevladujejo na učnem poligonu za samooskrbo. Dole prevladuje pseudoglej. To so prsti, ki imajo sestavo A-horizont. To je zgornji, globok 30 cm, zelo trd zbit. Če ga pogledamo od blizu, se lomi v kose z ravnimi ploskvami in to je takoj dokaz, da voda globinsko oteka. Tule se vidi razpoka tudi, ko dežuje, padavine namesto, da bi se zadržale v A-horizontu, putujejo in odnašajo hranila v globino. Zato vidimo v naslednjem B, ki je temnejši, hranila, ki bi mogla biti v zgornjem horizontu. In seveda v taki plasti rastline ne morejo črpati hranil, ker jih ni. Globina 50 cm je pa za večino rastlin, ki so kot zelenjava ali pa sezonska pridelava, se pravi solate, redkvice in podobno, pregloboko. Tudi če pogledamo B-horizont, vidimo zelo krušljivo, pravimo špičasta zemlja, zato ker kakorkoli ga odpremo, vidimo, da ima zelo trde vogale, kar je znak, da voda potuje še naprej in evo, tule jo srečamo. Sive lise so znak zadrževanja vode. Pravimo, da ta pseudoglej, ta tip prsti zelo trpi. Spodaj je dobesedno namočen z vodo, nobenega zraka, ne more dihati, potem pa ima naložene snovi iz površine v globino. Tudi, če bi to zemljo želeli namakati, nam bi vsa voda stekla v globino, zato pseudogleji za poljedelsko pridelavo brez permakulture, se pravi brez tega, da dodamo organsko snov, da pokrivamo z zastirko, niso uporabni. In to je zdaj dokaz, glede na to, da ima Slovenija polovico območij takih s pseudoglejem, da lahko s temi sistemi dvignjene grede, visoke grede, vendarle povečamo samo oskrbo, saj ne zahtevajo nobenega finančnega vložka, samo uporabo naravnih snovi prestavimo na prsti in od spodaj, kar je bistveno, tu od spodaj pri globini 25-30 cm dodamo les. To, kar je v gredah, zato da greda lahko diha, da zemlja lahko diha. Ta zemlja ne more dihati, zato se lomi, vidite tukaj polzi, podvržena je eroziji. In take površine ekonomsko res niso upravičene za pridelavo, če ne pristopimo k permakulturnim sistemom. Pa poglejmo razliko med naravnimi prstmi, pseudoglej, se pravi ne pravi glej, zelo težke, ilovnate, zbite prsti in pa prsti, ki so nastale po uporabi sistema permakulture, bom vzela takole malo bolj iz globine že, ki so v gredah. Zdaj, bistvena razlika, ki jo vidimo, je že v barvi, se pravi temnejše, drobno grudičaste, zelo prekoreninjene in pa tudi vlažne napram tem, ki so čisto suhe, zbite, grudaste. Zdaj v teh, če pogledamo, kaj je v njih na gredah, točno vidimo sistem nastajanja, pomeni ostanki žagone, ostanki listja, ostanki sena in posledično vidimo, je nastala taka drobno mrvičasta zemlja, ki si jo vsi želimo. Če tole polijemo z vodo, se še dodatno takoj napije in v gredi, ki ima še dodatni sistem izolacije z volno, pomeni priložnost, da se lahko ta zemlja preko celega leta uporablja za pridelavo, kajti ne trpi suše, organske snovi ima dovolj in če pogledamo tukaj, kakšna je zaloga, to je vse zaloga nastajanja zemlje, tule se vidi zdaj ta črna snov, to je začetek nastajanja humusa. In globlje, ko gremo, bolj vidimo, da je zemlja dodelana. Tako da vidimo iz
tega naravnega materiala je nastala zemlja. Če zdaj le pogledamo primerjavo, torej kaj je bilo treba narediti, to slabo, težko zemljo je bilo treba prekriti z zastirko, da je ta vlaga začela dobesedno taliti te grude in ob pospešenem dodajanju organske snovi je po 2 letih nastala zemlja, ki jo tukaj vidimo. Ima še posamezne grudice, so še prisotne, ampak glejte, bistveno manjše, bolj drobljive, kot pa recimo te, ki se dobesedno ne dajo stret. O pogledu učnega poligona smo se ustavili tudi v rastlinjaku, kjer nam je Ana Vovk-Korže predstavila enega izmed načinov, kako v gredi vzpostaviti izolirni sistem. V rastlinjaku je tale sistem namenjen izoliranju, dodatnemu izoliranju gred z volno. Namreč rastlinjak nima možnosti prostega dostopa s padavinami, zato smo v zaprtih sistemih nujno odvisni od zalivanja. Da pa ne bi bilo potrebno vsak dan zalivati, pa uporabiti velike količine vode, je vedno bolj aktualen in tudi že preizkušen sistem, ko na površino, ki je spodaj, to je groba površina, kjer se vidijo ostanki kartona, potem ostanki sena, ki so bili uporabljeni kot podlaga nad lesom, to se vidijo zdaj ti grobi ostanki, torej spodaj je les, karton in pa seno, na te ostanke naložimo volno. Volna je ovčja, vidi se, da ni predelana, torej je malenkost bila samo pripravljena, ker en del lepše, kvalitetnejše volne je šel v predelavo, ta pa je namenjena za vrt, zato da 120 cm plastjo dodatno zaščitimo zemljo, kajti na to površino zdaj damo zemljo in na ta način onemogočimo, da bi voda, ki jo bomo uporabili pri zalivanju rastlin, ki bodo rastle na tej površini, torej ta voda ne more uteči, ker se bo ujela v volno. Volna je poleg tega, da je zadrževalec za vodo, tudi odličen izolator, toplotni, tako da po zimi, ko pade zunaj, temperatura na nizke stopinje, se pravi nič in manj, je volna tista, ki omogoča, da korenine rastlin ne doživijo šoka, ampak na osnovi tega, ker je volna spodaj, še ohranijo toploto in lahko rastejo. Zdaj, tale zemlja, ki jo tu gledamo, je posledica nastajanja s pomočjo dihanja lesa od spodaj. Ta zemlja je nadgradnja tiste, ki smo jo videli zunaj. In če zdaj pogledamo, se še delno vidijo grude, ki so bile od zunaj, ampak zelo prevladuje že, lahko rečemo, lepa, drobno grudičasta struktura. Tudi barva je temnejša, vidijo se še ostanki listja in na ta način imamo takoj potrditev, da les, ki je od spodaj, omogoča dihanje zemlje. Tako da taki enostavni postopki že ugradnja lesa omogoča, da iz debelih grud, ki so mestoma še prisotne, ampak vidimo, da jih že bolj z lahkoto, tole celo ena organska snov že, grude pa so bistveno manj skepjene, lažje jih tremo in so že oblečene s koreninami, ki pomembno pomagajo pri preperivanju zemlje. Tako da, zdaj eno plast smo naredili, potem pa zopet zemljo prestavimo iz te plasti na naslednjo in enako potem naredimo na naslednji plasti. Tako da, tako lahko, ne glede na to, kakšni letni čas je, izoliramo grede kadarkoli, torej ni treba čakati samo na pomlad ali pa na jesen, ampak lahko tudi meseca julija. V zadnjem desetletju je slovenskim pridelovalcem veliko škode povzročala suša.
V učnem poligonu Dole smo si z zanimanjem ogledali sistem vodne oskrbe, ki se je v praksi izkazal kot zelo uspešen tudi v najbolj sušnih obdobjih. Slovenija ima dovolj padavin iz zraka, samo zajeti jih moramo. Tole je primer Bajerja, kjer se zajame 24 kubičnih metrov vode samo od padavin. Ko pade, namreč merim množino padavin tukaj le na 100 kvadratnih metrov, kar je omejeno z pasom, 1100 litrov z enim dežjem, je seveda popolnoma jasno, da če to površino vode spravimo v zagrajeno površino, to je v bajer, lahko to vodo uporabimo brez vsakršne energije, da jo spravljamo do rastlinjaka za zalivanje. Glede na to, da je večina Slovenije hribovita in gričevnata in da imamo povprečno 1517 mm padavin, imamo vse možnosti, da bi na mikrolokacijah zajemali, sranjevali vodo in jo potem uporabljali za zalivanje, saj je v kmetijstvu pri nas glavni problem suša, ki se velikokrat pojavi že po kratkem obdobju malo daljšega obdobja brez padavin. Tako da ta primer, ki je mali, kaže na to, da samo skopljemo travne mulde, pri čemer omogočimo, da padavinska voda, namesto da bi vertikalno tekla po pobočju navzdol, steče po izohipsah, steče torej v vodno gladino, v odprtino, ki jo pač za to pripravimo in na ta način imamo sranjeno vodo. V Sloveniji nikoli ni tako, da ne bi deževalo zelo dolgo časa, vedno se vmes pojavijo vročinske nevihte ali pa posamezna neurja, ki takoj napolnijo bajer. Tako da take bajerje se tudi iz ekonomskega vidika splača zgraditi, kajti vodo imamo vedno na razpolago, vkolikor je pa vode dovolj, recimo tako kot tukaj le, ko bo še deževalo, bi voda tekla čez, imam pripravljen tam 1000 litrski zbiralnik deževnice in samo dodam šlauf in pretočim vodo še 1000 litrov posebej. Tako da okoliščine imamo v Sloveniji idealne za pridelavo hrane, samo včasih se mi zdi, da bi mogli biti bolj pogumni, bolj učinkoviti in akcijsko pristopiti k sistemom samooskrbe. Slovenske turistične kmetije privabljajo vedno več domačih in tujih gostov. Lani so dosegle 18-odstotno rast prihodkov in skoraj 13-odstotno rast nočitev. Skoraj 70% gostov, ki prenočijo na naših turističnih kmetijah, je tujcev. Tako je tudi v Rogaški Slatini, kjer so v začetku poletja odprli nov turizem na kmetiji Pomona. Pod vznožjem haloških strmin v Zgornjem Sečovem pri Rogaški Slatini je Janko Zupanec zasadil sadovnjak hrušk. Sadjarstvo je bila dolgo edina dejavnost Zupančeve kmetije in vse do lani, ko je gospodar izgubil službo v gradbeništvu, so se z njo ukvarjali le v prostem času. Mi smo sorazmerno mala kmetija, saj imamo v celotno 3 hektarje zemlje. Od tega imamo 1,8 hektarja obdelovalne površine, 1,3 hektarja imamo intenzivnega sadovnjaka, od tega prevladujejo hruške beljamovke. Hkrati smo pa, to smo lani zasadili nov sadovnjak. Lani smo tudi naredili en čisto nov sadni vrt, predvsem za potrebe bodočih turistov, ki bodo prišli k nam in bodo lahko okušali različne plodove, ki jih pri nas pridelamo. V manj kot leto dni je ob sadovnjaku zrasla nova kmečka hiša, zasnovana v tradicionalnem podeželskem slogu, namenjena turistični dejavnosti na kmetiji. Z njo je Janko Zupanec uresničil dolgoletne sanje. Gostom ponujemo v tem novem nastanitvenem objektu, ki smo ga pravkar dokončali, 8 dvoposteljnih sob, od tega sta 2 apartmaja. Potem ponujamo gostu en wellness, ki smo ga naredili v takšnem starem stilu, z 3 saunami, z masažno kadjo, studencem za knajpanje nog. Tesno povezano z naravo poudarjajo tudi z opremo prenočišč. Na Pomono, rimsko boginjo sadja, spominjajo različni sadeži, s katerimi so označili sobe.
To je dodatna vrednost njihove turistične kmetije, ki je zanimiva tudi zaradi bližine zdravilišča Rogaška Slatina. Hkrati pa vidimo priložnost, da ljudje, ki želijo priti v Rogaško Slatino, da lahko okusijo drugačno bivanje, drugačen ambient, drugačno okolico oziroma podeželje v drugačnem smislu kot pa v hotelski sobi. Glede na to, da ponujamo aktivn oddih, se pravi, pričakujemo goste, mlade družine, ki želijo za kratke počitnice zapolniti naporne dneve. Potem pričakujemo, to je predvsem poudarek na slovenskih gostih in recimo mlade upokojence, praktično za celotno skupino, skupino gostov lahko ponudimo prijetno bivanje. K temu spada tudi doma pridelana hrana. Zato so ob sadovnjaku postavili še rastlinjak za pridelavo sveže zelenjave. Domače zajtrke in druge dobrote za goste tako pripravlja Janko Zupanec s pomočjo družinskih članov. Jaz se zelo rad ukvarjam z gosti, kar se tudi pri prvih gostih tudi opazi, da zadovoljni odhajajo od nas. To je bila nekako skrita želja z samo prenovo stare hiše, ko smo jo pred leti naredili, se je praktično začela ta zgodba in začel sem pač sanje o turistični kmetiji, se pravi o nastanitvah in danes smo priča enemu prekrasnemu objektu, ki smo ga naredili. Ampak sanje so nekaj, druga pa realnost. Kako zdaj, ko ste v bistvu začeli že s to dejavnostjo, ocenjujete trenutno stanje? Glejte, stanje ni najbolj rožno, to moram reči, ne. Ampak jaz mislim, da z dobro voljo, z veliko mero energije, tudi z veliko promocije, se pravi, jaz upam, da bomo uspeli postaviti stvari na noge in da bomo uspešno vodili oziroma peljali kmetijo in nastanitev naprej. Veliko gostov pričakujete iz tujine, odkot? Tako je. Imeli smo že nekaj gostov iz Nizozemske, Poljske, Hrvaške, Slovenije, Nemčije. In zdaj pa pričakujemo goste tudi iz Rusije, Češke, Avstrije, Italije, se pravi iz različnih koncev sveta, ki so opazili nas preko spleta ter preko spletne agencije. Zanimivost njihove kmetije je tudi majhna kajžarska hiša, v kateri so živeli Zupančevi predniki. To so obnovili že pred desetletjem. Pred časom pa so na dvorišče postavili star lesen svinjak. Ta svinjak naj bi bil star nekje 250 do 300 let, ki pa ga je daljni sosed želel podreti oziroma zažagati za drve. In sem se v trenutku odločil, da vem, kam bojo te drve šle. In smo potem se dogovorili in potem označili vse brune in poslikali vse in ga potem predstavili na mesto, kjer sedaj stoji in lepo krasi našo okolico. V okolici njihove kmetije je tudi veliko sprehajalnih poti in možnosti za kolesarjenje. V prihodnosti pa želijo ponudbi dodati še naravni plavalni ribnik. Nadaljujemo pa na vinogradniško-turistični kmetiji, poimenovani Domačija Debelak. Od nekdaj so se na tej kmetiji preživljali s prodajo vina. Pred 15 leti pa so se odločili, da bodo oživili turistično dejavnost. Ob sodelovanju in trdem delu vse družine jim to zelo dobro uspeva. Ekipa oddaje Ljudje in zemlja je Domačijo Debelak prvič obiskala januarja leta 1997. Mlada gospodarja Jožica in Janko Lovrenčič sta nam takrat predstavila vinogradniško-vinarsko dejavnost na kmetiji. Po opravljenem delu in prijetnem druženju za vso družino smo zimski večer zaokrožili ob zvokih harmonike.
Od takrat sta minili skoraj 20 let. Domačija Debelak se je razvila v sodobno vinogradniško turistično kmetijo, na katero se gostje zelo radi vračajo. Dela na kmetiji in z gosti je veliko, zato zanj poprimejo vsi družinski člani ter tako zagotavljajo obstoj in razvoj kmetije. Danes, ko so hčerke odrasle, je lažje, pravi Jožica Lorenčič, ki je zelo mlada prevzela kmetijo in z možem začela gospodariti na njej. Glede na življenjsko situacijo, ki je pač takrat prišla, sem zelo mlada, z 3 sestricami ostala brez staršev. Sem imela srečo, res veliko srečo, da sem kot mlado dekle spoznala pač sosedovega fanta Jankota, mojega moža, in sva se poročila leta 80. Jaz sem imela takrat 16 let, pa 10 mesecev, mož pa 21 let. Prevzela sva to kmetijo, na kateri je bila moja kmetija, moj se je preženo, in sva začela kmetovati. Takrat je bila v osnovi samo vinogradništvo, pa malo živinoreje, pa gozdarstvo. In potem z leti, ko so se nama rodile 3 hčere, Jelka, Katja in Petra, pa ko je prišla tale, se je že pripravljala Evropa, pa sprememba vseh teh političnih razmer, so rekli, kmetije se morajo nekako opredeliti. Smo se že z majhnimi puncami takrat pogovorili in smo se pač odločili, da gremo v turizem. To pa zato, ker je na naši kmetiji že od nekdaj potekala prodaja vina. In vedno so prihajali kupci, pa so se usedli, pa se je narezala kaka salama, pa smo videli, da imamo neki stik z temi gosti, da nam je to blizu, da znamo pripraviti kake dobre izdelke, da znamo to stržiti pri hiši. In nekako smo videla s možem vizijo, smo rekla, najboljš bo, da kupci k nam domov prinesejo denar. Takrat bomo jo lahko hitro gospodarila, obračala denar, ne da mi dva hodima ponujati najno robo okrog. No in iz tega smo leta 97 se odločili za gradnjo tega objekta, kjer je turizem, malo nižje dolje kmetija, ker smo si zgradili tudi hišo in tako nekako vztrajamo in gospodarimo na tem kljukastem svetu, kot včasih rečemo tule pri nas. Lavrenčičeva kmetija je danes samooskrbna. To pomeni, da pretežno vso hrano, ki jo tržijo v turizmu, pridelajo doma. Še vedno pa kot osnovno panogo na kmetiji pojmujejo vinogradništvo. Njihovi vinogradi ležijo na strmih pobočjih obronkov Haloz. Najbolj smo mi znani po Sauvignonu. Drugače pa, se pravi, vina od nekaj laškega riznika, malenko Šipona, se pravi Sauvignon, tule je renski rizling, Chardonnay, pa Pinoji, se pravi vsi beli, sivi pa modri. Ja. Rekli ste, da ste najbolj znani po Sauvignonu. Je to zelo zahtevna sorta za vzgojo? Ja, prilično. Vinogradu je kar precej zahtevna. Tudi kletarja, ampak gleda, da mu tu tudi tla pašajo in kar uspevamo z njim. Lega je tudi pomembna. Ja, seveda, lege za vinogradu so pač južne. Južne lege, seveda, zdaj pa, ker je strmina, pa tudi lepša osvetlitev pol od sonca. Ne? Kakšno leto je letos glede vremena za vzgojo kakovostnega grozdja? Vinogradi, se pravi trs ima rad sušna, topla leta. Letos glih ni najbolj udobno, ampak mislim, da neko poprečje drži to. Ne, tako da se nadamo kar enega poprečnega pridelka, če bo to čisto normalno šlo naprej. Ne, tako da, mislim, da bo. Ne. Lani je bilo glede tega ugodnejše vreme. Absolutno. Ne. Tako sem že rekel, da je trs ima rad suho, toplo vreme. Je res, da nas vreme zdaj le razvaja že kar vrsto let nazaj, če bi tak rekli. Ne. Da smo včasih bili navajeni še slabših let, ko pa zdaj. Ne. Lani je bilo pa res super. Ne. Bilo je količinsko in tudi kakovostno. Ne. Je zaradi več deževja letos potrebno grozdje mogoče bolj zaščititi? Zaenkrat ni nekaj opažanja, da bi neke bolezni bile. Sicer upravljamo dobro, kvalitetna škropiva, tudi po navodilu svetovalne službe ali pa teh proizvajalcev škropiv, da nimamo nekih problemov ni s tem. Ne. Lavrenčičeva kmetija ima danes status izletniške turistične kmetije. Zato skupine turistov lahko sprejemajo samo po naročilu. Ker smo dali podarek na kulinariko,
se pravi, da radi pripravljamo svečana, kosila ali rečemo kmečke pojedine. To so jedi, ki jih v glavnem pripravljamo vse sami, veliko jih izvira iz naše kmetije, ker imamo tudi samo oskrbo kmetije, več panog, da lahko pridelamo to hrano. So pa to stare jedi oblečene v nove moderni stilne. Podarek danes je pa res več na prilogah, na lahki hrani, na vegetarijancih, manj toliko na meso kot na ostalih zadevah. In tega trenda se držimo, skušamo res gostom ustreti to domačo hrano z lahkimi stvarmi in z dobrim vinčekom, sokom, pač te stvari, ki delamo doma. In povpraševanje po teh jedeh, po takšni ponudbi je? Ja, povpraševanje je čedalje bolj. Vsi vemo, da je zdaj res v modi, v zavest ljudi prišlo, da je lokalna hrana najbolj zdrava hrana, da nima teh prevozov, skladiščenja in da je zvrta na mizo res tista varianta, ki nas bo popeljala v bodočnost, zato ker edino to nam bo omogočalo zdravje in ljudje so se začeli vračati k temu. Ampak to šele zadnja leta. Ko smo mi začeli s turizmom, je še bil trend vele blagovnic teh velikih trgovin, prišli so Hoferji, Lilde in je bila to bolj moda, zdaj pa se to obrača. Občutimo to na svoji ponudbi. Če hočete vse te surovine pridelati doma in jih potem tudi stržiti preko turizma, to zahteva seveda tudi velik delovni vložek. Ga zmorete v okviru družine? Ja, komaj še. Komaj, družina je velika, hvala Bogu. Trenutno so še vsi doma. Res je, da imamo samo skrb kmetije. To pomeni, da imamo primarno je vinogradništvo, potem je živinoreja, tu so krave, pa so prašiči, pa imamo svoje žito, pa imamo zelenjavrstvo. V bistvu res kompletno linijo in vedno je ena panoga, ko je treba delati. Imamo registrirano predelavo mesa, je treba tam in tu. Zdaj le trenutno je familija še cela doma, vse tri hčere, ustvarjajo se že družine, dve že imata, ena še bo. So tudi zaposlene, pred leti so še bile doma, je bilo to lažje, ampak nekako skupaj res večji del bremena nosi seveda oče pa jaz, ne, na šata, ampak zmoremo. Pomagajo tudi že bodoči zeti. Jaz jim pravim včasih hecu, da so če zeti, ker še niso poročeni, ampak so pridni. Pridajo, ko je recimo akcija, trgatev, spravilo lesa ali krme, pomaga tudi v kuhinjo in ker smo tako složni, pa ko lahko skupaj stopimo, ko je nekaj nujnega, se pa res ne ustrašimo do mene stvari. Tako da to je ena prednost in to je tisto lepo, da smo radi skupaj, da se imamo radi, no, da nam uspeva. Debelakovi so od nekdaj živeli od prodaje vina. Predniki na tej kmetiji so ga prodajali v hektolitrih. Iz izkušenj ugotavljajo, da kupci bolj kot količino v današnjem času zahtevajo kvaliteto. Do te pa je moč priti le skrbnim delom v vinogradih in vestnim kletarjanjem v kleti. Na domačiji Debeljak gostom vina običajno predstavi hčerka Jelka, ki je tudi somiljejka. Sam sortni izbor naš je bistvo značilen za območje, kjer se nahajamo. Lahko rečem, da razpolagamo kar s temi širokim paletnim izborom vin. Značilnih za to območje, torej tukaj, kjer smo, obrobje Haloškega pogorja oziroma že začetek mariborskega vinorodnega okoliša. Tako da je med belimi vini prevladuje Sauvignon predvsem, ki je tudi nekako naš, tako bom rekla, paradni konj in nekako tudi vrsta, s katero dosegamo najboljše rezultate oziroma tudi nekako prvo vino v kleti. Poleg Sauvignona potem še nekaj Chardonnaya, bratev Pinojev, belega, modrega, sivega, manjšini pa potem Laški rizling, Renski rizling, tudi nekaj Šipona in še ostalih sort. Nekje 20% zasajenih trt pa je rdeče sorte, nekaj modre frankinje, nekaj modrega pinoja in naj povem, da v bistvu z rdečimi vini tudi s časom zelo pridobivajo na kvaliteti, pridobivajo tudi na dobrem imenu in če jih uspemo kvalitetno predelati, jih lahko tudi zelo dobro stržimo. Kar se tiče same prodaje, naj rečem, da je pri nas še vedno veliko drobne prodaje iz kleti. Skoraj dnevno se pojavljajo kupci, ki pridajo za svojo posodo po to odprto vino, torej zvrst, takšno nekje polsuho, ki jo pridelamo, nekaj tudi rdečega. Imamo 2-3 gostilničarje, ki tržijo naše vino tudi kot odprto namizno vino. Lep del našega pridelka pa prodamo tukaj na lastni turističnih kmetiji.
Cene v bistvu danes niso ravno zavidljive. Vemo, da je v bistvu cena zelo nizka v primerjavi z tem, koliko je z vinom stroškov. Izredno visoki so stroški škropiv, pridelave in v bistvu, če preračunamo, bom rekla, da za to prodajno ceno, recimo nekje evro pa pol do 2 evra iz kleti, se ti stroški komaj pokrivajo, medtem ko se potem, če damo to vino na mizo, cena oplemeniti in bom rekla, tam pa je potem malenkost boljše in od te cene dejansko pa tudi lahko nekaj ostane. Na Debelakovi domačiji so kljub obilici dela v kmetijstvu in turizmu, ki ga zelo radi opravljajo, pred leti začeli razmišljati, da bi se lahko ukvarjali še s kakšno dopolnilno dejavnostjo. Tako smo potem se začeli hitro že pred kakšnimi 2-3 leti vklapljati oziroma vključevati v lokalno tržnico. Hodimo vsako soboto dopoldan z našimi izdelki v Poljčane, kjer imamo torej lokalno tržnico in nekako smo ugotovili, da dejansko se ti gostje oziroma kupci, ki hodijo na tržnico, želijo te domače produkte. Zato smo potem najprej doregistrirali peko kruha, peciva, to nam predstavlja predvsem peka te gibanic, raznih zavitkov, proizvodnja rezancev domačih, mlincev in tega. Zdaj drobnega peciva ravno ne dosti, ampak bolj te domače zadeve in to prodajamo na tržnici tudi v Poljčanah. No, potem smo k temu dopolnili še predelavo mesnin oziroma suhomesnih izdelkov. Tu imamo predvsem te izdelke, ki so dobro poznani in tudi, bom rekla, zaželjeni med kupci, se pravi, vedno je ta salama kot neki osnovni proizvod, potem pohorska bunka, izdelujemo domačo pašteto, ki je zelo znana po našem območju in jo imajo kupci zelo radi, nekaj zaseke, ocvirke v domači masti, skratka, kar nekaj teh suhomesnatih izdelkov, to prodajamo tako doma na mizi, kot seveda najprej naredimo vse te izdelke za našo družino, potem prodamo tukaj na turizmu in nekaj tudi ven iz kmetije, če tako rečem. No, naknadno smo potem dopolnili še z proizvodnjo žganja, to predvsem na vinskem destilatu, torej delamo te namoke, kot rečemo, iz različnih zelišč, bodi si te zeliščne variante kot neki domači jegermajster, potem malenko slajši, recimo orehov liker, višnjevec, slivovo žganje in tako dalje. V letošnjem letu oziroma že lani nekje v jeseni pa smo se res začeli aktivno vključevati tudi v razvoj Dravinske doline, kjer smo v začetku letošnjega leta ustanovili tudi društvo imenovano Društvo zaklado Dravinske doline, kjer se povezujemo vsi taki proizvajalci različnih bodi si kulinaričnih izdelkov, bodi si izdelkov domače obrti in ker smo nekako postali ena taka vzorna kmetija, če lahko rečem kot en primer dobre prakse, smo doregistrirali tudi izobraževanje na kmetiji oziroma učno kmetijo, učno točko. Tudi to imamo zdaj že vzpostavljeno in v okviru tega lahko danes sprejmemo goste in predstavimo v bistvu delovanje naše izletniške, vinogradniške kmetije, pokažemo primere in izdelke iz teh naših dopolnilnih dejavnosti, hkrati pa tudi že začenjamo z izvedbo različnih delavnic za otroke, šolarje, srednje šolce, če bi želeli tudi starejše odrasle vključimo. Tekom teh delavnic predstavimo delo na kmetiji, lahko se vključijo tudi v naše delo, če želijo, sicer pa izdelujemo recimo različne izdelke iz domačih lokalnih produktov ali iz sadja ali glede na starost, zdaj čisto z manjšimi, kakšne enostavnejše zadeve z malo večjimi, že tudi kaj zahtevnejšega. Skratka, se prilagodimo in ob tem lahko spoznajo delo, spoznajo nas, spoznajo naše okolje, naše produkte in tudi lahko nekaj z nami ustvarjajo. Lovrenčičevi so s trdim delom, pridobivanjem novih znanj ter številnimi idejami mlajše in starejše generacije, ki jih složno realizirajo, uspeli uspešno nadgraditi delo svojih prednikov. Glede na to, s kakšnim veseljem in zagnanostjo vsa ta dela opravljajo, se tudi za prihodnosti kmetije gotovo ni potrebno bati. Vsak ima vedno želje in načrte za prihodnost in vizijo, tudi pri nas jih je še veliko, čeprav delamo s polno paro skozi. Bomo pa počasi te načrte prepustili tudi mladim, da bojo tudi mladi, mi dva zmožno smo, pa vsi skupaj smo veliko že naredili, zgradili. Čaka nas še vsekakor klet, obnova proizvodne kleti, pa posodobitev še teh stvari, ki jih imamo sedaj.
pa še posodobitev, kaj bi rekla, razširitev turizma. Zdaj imamo mi ta izletniški turizem, mogoče bo prišel, verjetno bo prišel, bo treba zamenjati stil, mogoče kakega poslovnega, mogoče sobe ali apartmaje. V glavno v tej smeri se mislimo razviti, ampak šele takrat, ko se bo dokončno formirala družina, tista ta mlada, da bomo vedeli, kako delo komu pripada, kako se bomo lahko razporedili in še malo razširiti vinogradništvo, ker je tudi malo v porastu prodaja vina. Mali vinogradniki ali pa tisti, ko smo rekli, vikendaši so opuščali vinograde, so posekali in to so zdaj naši kupci, kar je nam v prid, ne. Tak da dela ne bo zmanjkalo, infrastruktura, glavnoma vsega, bi še kar radi vsi skup dolgo bili zdravi, da bi še to lahko naredili. Pred koncem oddaje pa vas vabim na 52. kmetijsko-živilski sejem v Gornjo Radgono. Osrednja kmetijska prireditev v naši državi se bo začela prihodnjo soboto in bo trajala do četrtka 28. avgusta. Mednarodni kmetijsko-živilski sejem Agra bo letos v znamenju svetovnega leta družinskih kmetij. S tem se največji kmetijski sejem pri nas pridružuje svetovni organizaciji Združenih narodov. Ta je z razglasitvijo leta 2014 za leto družinskega kmetovanja poudarila njegov pomen pri zagotavljanju prehranske varnosti in trajnostnega upravljanja z naravnimi viri v svetu. Letos je na sejmu prijavljenih 1750 razstavljavcev, ki prihajajo iz 29 držav in bodo napolnili pravzaprav celoten razstavni prostor, ki meri preko 50 tisoč kvadratnih metrov. K temu bo pa še 20 tisoč kvadratnih metrov namenjeno vzorčnim nasadom in pa demonstracijskim prostorom. Tam pripravljajo tudi največ novosti, ki jih bodo v praktičnih delavnicah in na strokovno vodenih ogledih predstavili obiskovalcem. Imamo veliko pozornosti namenjeno vzorčnim nasadom. Letos razširimo tudi biodinamični vrt, kjer bo na novo postavljena hiša iz slame in razširjen tudi biodinamični vrt z novimi rastlinami, tudi z sadnim drevjem. In pa prikaz bo tudi ajde in izdelkov iz ajdove moke. Več obiskovalcev bodo organizatorji poskušali pritegniti z družinskimi vstopnicami. Obisk Agre namreč v zadnjih letih upada. Mi računamo, da bo letos obisk nekoliko višji. Računamo predvsem na to, da bo več obiskovalcev tudi iz sosednje Avstrije, Madžarske in Hrvaške. Sejem bo svečano odprl predsednik republike, obisk so napovedali tudi številni visoki gostje iz tujine. Spoštovane gledalke in gledalci, to je vse, kar smo pripravili v 3. avgustovski oddaji Ljudje in zemlja. Prihodno nedeljo pred televizijske zaslone vabijo kolegi iz koprskega uredništva. V našo družbo pa vas ponovno vabimo konec meseca. Hvala za pozornost in nasvidenje.